Ja, lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz sem Boštjan Blažič, prihajam z fakultete za elektrotehniko, no, z katedre za elektroenergetske sisteme in naprave in pri nas se pač ukvarjamo, no, na grobo, ne, z obratovanjem omrežij, elektroenergetskih omrežij in med drugim tudi z pametnimi elektroenergetskimi omrežji, ne, oziroma naprednimi, tako kot mogoče bil boljši izraz. Podobno kot števci, tudi omrežja zaenkrat še niso prav preveč pametna, so pa napredna, to pa ja. Vseeno pač uporabljam izraz pametna, zato ker je to termin, ki se je precej uveljavil v širši javnosti. Mogoče za začetek en tak malo širši pogled, ne, v oskrbo z energijo z perspektive celotne Evropske unije in sicer za začetek mogoče malo o energetski odvisnosti, se pravi Evrope. Ta graf vam podaja vrednosti, ne, koliko energentov uvozimo, glede na tisto, kar porabimo. Se pravi, gre za vse energente, ne samo za električno energijo. Kot vidite, v letu 2011 je Evropska unija uvozila 53,8% energentov, leta 2001 je bil ta delež 47,4%, se pravi, približno 10% povišanje. Kot vidite, v tisti tabeli za leto 2011 je edino Danska izjema, se pravi, edino Danska je tista, ki pokriva, se pravi, v celoti svoje potrebe plus, da del še izvaža. Tle so navedene še vrednosti cifre za leto 2011, se pravi, premog je ta odvisnost 62%, za nafto 85%, zemljski plin 67%. Seveda, energetska odvisnost je pomembna, ne, vsi vemo, da naftne krize so bile in kakšne še bo najbrž, plinske niti niso tako oddaljene v preteklosti, tako da tu je tudi pomemben kazalnik oziroma faktor odločenja glede energetske oskrbe nasploh. Če preidemo potem na oskrbo z električno energijo, v tem levem grafu tle so je prikazana inštalirana moč elektrarn v Evropski uniji od leta 2001 naprej. Kot vidite, narašča tudi delež termoelektrarn, spravo to so pretežno elektrarne na premog, imamo konstanten delež, konstantno inštalirano moč nuklearnih elektrarn, tudi delež hidroelektrarn, velikih hidroelektrarn se ne spreminja bistveno. Ne. Tisto področje, kjer smo videli znatno rast, porast, inštalirane moči so bili seveda obnovljivi viri, kjer kamor spadajo, no, sončne elektrarne pa vetrne elektrarne, predvsem ti dve, ne, no, tudi sicer pa tudi ostale. Na desnem, z desnim stopičnem grafu imate pa prikazano še proizvodnjo električne energije v Evropski uniji iz posamičnih virov. Zdaj, iz tega mogoče lahko potegnemo dva zaključka. Ja, prvi je ta, ne, da klasični viri, ki jih imamo, sprav termoelektrarne pa nuklearne elektrarne, še zmeraj zagotavljajo znaten in največji del, pokrivajo največji del porabe električne energije. Tudi ta delež hidroelektrarne, kot vidite, ta moder delček ostaja kolikor to konstanten, med leti se spreminja predvsem zaradi različnih vodostajev rek. Je pa seveda, tle pomemben še en zaključek, ne, najbrž, da delež proizvedene energije iz obnovljivih virov, ne, to je ta rumen dodatek tle na koncu, tudi trajno narašča od leta 2001 naprej, in zdaj kljub vsemu predstavlja pomemben delež v oskrbi z električno energijo. Zdaj, 5 let nazaj, če smo recimo kdaj omenili, da imajo obnovljivi viri, razpršeni viri recimo električne energije, lahko tudi vpliv na celoten sistem, na elektroenergetski sistem, tega ponovadi nihče ne jemal resno, ne, bilo to mišljeno bolj kot ena taka šala. Zdaj seveda je to že čista realnost, zapravo razpršeni obnovljivi viri, to so ti ta mali viri, ki so priključeni v distribucijska omrežja, že vplivajo na delovanje celotnega sistema. In sicer tako na energetski sistem, kot na sistem trženja električne energije, se pravi na oba. Mogoče še inštalirane moči. Zopet naraščenje deleža predvsem vetrnih elektrarn, se pravi inštalirane moči obnovljivih virov, hidro del ostaja približno konstanten, zelo veliko povečanje deleža vetrnih elektrarn in zelo veliko povečanje deleža sončnih elektrarn. No in še enkrat v desnem grafu, ne, delež, ki ga obnovljivi viri pokrivajo v celotni porabi električne energije, sem spadajo zraven tudi velike hidroelektrarne, ne, se pravi, kot vidite, strma rast in doseganje nekje preko 20% v letu 2011. Pametna elektroenergetska omrežja, ne, kaj je zdaj s tem? Včasih je mogoče ta termin tudi malo napačno razumljen,
tako da gre zdaj za popolnoma neko novo paradigmo obratovanja omrežij in tako naprej. Pametna omrežja so v bistvu, kako sem prej omenil, napredna omrežja, ker gre za neko kontinuirano nadgradnjo obstoječih omrežij. Gre za to, da se tisto omrežje, ki imamo, skuša čim bolj izrabiti, čim bolj izrabiti infrastrukturo, ki jo že imamo. Čim bolj izrabiti transformatorje, ki imamo, se pravi daljnovode, ki jih imamo in tako naprej. Druga točka, ki je pomembna, vnašanje nekih novih rešitev tehnologij naj bi omogočilo priključevanje novih razpršenih virov s čim manjšimi stroški in predvsem s čim manjšim ojačanjem omrežja. Namesto, da gradimo nove transformatorje in kabelske vode, skušamo priključevati neke razpršene vire z nekimi recimo bolj sodobnimi naprednimi tehnološkimi pristopi. Ocena stroškov, ki je bila narejena, sicer pač ocena je, tu je še zmeraj ocena, ne, da vsak kilovat obnovljivih virov, ki jih priključimo v omrežje, stane operaterja omrežja nekje 450 evrov, ki jih mora vložiti v investirati v omrežje, zato da lahko te vire priključi. In to je tista cifra, na katero lahko recimo vplivamo z nekaterimi bolj sodobnimi recimo pristopi priključevanja ali pa načrtovanja omrežja. V vsakem primeru še enkrat poudarjam, ne, gre za nadgradnjo omrežja, gre za kontinuiran razvoj omrežja, gre za stvari, ki jih distributerji počnejo že dolg časa, že od zmeraj praktično, se pravi, gre za večanje informatizacije v omrežju, večanje števila merilnih mest, večanje avtomatizacije omrežja in tako naprej. Tu ni neka nova stvar, to so stvari, ki jih distributerji ali pa upravljavci prenosnega omrežja počnejo, že odkar je prvi generator zabrnel. Ne. Tisto, kar se je spremenilo v zadnjih letih, seveda je, ne, da se je povečalo število razpršenih virov, ki vplivajo na delovanje omrežja in da je to treba upoštevati. In da recimo vse te tehnologije, ki jih uvajamo v omrežje, tudi ta vse večji del informacijskih in komunikacijskih tehnologij, prinašajo nove možnosti. Se pravi, da se tako ti mali viri sodelujejo pri vodenju omrežja, pri zagotavljanju sistemskih storitev, da uporabniki električne energije sodelujejo pri upravljanju omrežja in pri zagotavljanju sistemskih storitev. Ključno vlogo imajo tle informacijske in komunikacijske tehnologije. Tle od spodaj navajam ene par konceptov, recimo, ki so tle, mogoče od katerih se največ pogovarjamo, koordiniran nadzor napetosti, kjer sodelujejo tudi viri, ki so priključeni v distribucijsko omrežje, upravljanje s porabo, se pravi, da aktivna vloga porabnika v omrežju, virtualna elektrarna, gre za agregiranje ponudbe recimo večjega števila manjših elektrarn, ki potem nastopa na trgu kot enoten ponudnik. Mikroomrežja je že malo bolj eksotična, recimo temu rešitev, predvsem stališča, da ni tako poceni. Se pravi, da neko omrežje, lokalno omrežje lahko deluje tudi lokalno, ne samo priključeno na prenosno omrežje. Ampak tle treba vedeti, da daleč najcenejša rešitev je, če imate dobro delujoče prenosno omrežje, na katerega se lahko priključite. Ne? Žal. Mikroomrežja so pač aktualna predvsem na fizičnih otokih, ne na otokih, tam jih jasno imajo, ne? Ampak z višjo ceno kot recimo kontinentalna omrežja. Porabniki na otoku imajo lahko enako ceno električne energije, samo na način, če njihovo porabo, stroške njihove energije subvencionirajo tisti z kontinenta, kar se tudi ponavadi dogaja, recimo v evropskih državah. Glavne cilji potem pametnih omrežjih so optimizacija delovanja, kar se tiče znižanja izgub pretokov jalove moči, števila preklopov in tako naprej, ekonomska optimizacija delovanja, večja fleksibilnost prilagajanja porabe razmeram v omrežju in seveda, če imate neko stvar močno informatizirano, podobno kot imamo recimo vsi mobilne telefone, pametne telefone, ne, potem je to pač odlična prilika tudi za uvajanje novih storitev, ki jih lahko na te osnovi naredite. Program razvoja pametnih omrežij v Sloveniji je bil narejen na elektroinštitutu Milan Vidvar skupaj s Fakulteto za elektrotehniko. To je nek poskus recimo priprave nekega programa, ki bi nakazal smer razvoja recimo distribucijskih omrežij v Sloveniji. Glavni cilji so predvsem zmanjševanje stroškov zaradi priključevanja razpršenih virov in omogočiti slovenski industriji razvoj izdelkov in rešitev. Kaj to pomeni? Če imamo v Sloveniji neka omrežja, neka demonstracijske poligone, kjer lahko slovenska industrija testira svoje rešitve, s tem pridobi referenco in s tem je omogočeno tudi prodajanje teh izdelkov potem v tujini. Ne, brez domačih referenc pač težko prodrejo na tuje trge, je pa jasno, da podjetja, ki so
relativno velika, ne, da jim slovenski trg ne more predstavljati ne vem kako visokega deleža. Področja, ki so bila pokrita v tem programu, so predvsem napredno mirenje, upravljanje s proizvodnjo in porabo, pa sodobni koncepti priključevanja razpršenih virov, no, pa tudi infrastruktura za električna vozila, ki je mogoče malo bolj oddaljen cilj, ne, pač odvisno od tega, kdaj se bo pojavil nek znaten delež električnih vozil. Ta program je vrednotil potem, kakšna vlaganja so potrebna v omrežje, kakšne bi bile koristi od tega. Tle imate potem ta graf, tukaj je prikazano, kakšna so vlaganja z smart grids, ne, z pametnim omrežje, to je ta modr stolpec, brez je pa ta rdeč. Ocena, ki je bila podana, je taka, da je seveda za pametna omrežja potrebna neka višja začetna investicija, ocena je bila 320 milijonov evrov, da bi do leta 2030 dosegli skupni prihranek, kumulativni prihranek 500 milijonov, ne, in to 500 milijonov od tistih 4,2 milijarde, kolikor je ocena, da so potrebna vlaganja v distribucijska omrežja. Mogoče bi omenil še par izkušenj zelo na hitro sosedov, Avstrijo pa Nemčijo, mogoče najprej Avstrija. Oni so se že kar nekaj let nazaj, 4-5, lotili demonstracijskih projektov v posamičnih regijah. Ti projekti zdaj že vsi laufajo, že so že v drugih fazah in tako naprej. Predvsem so se ukvarjali z koordinirano regulacijo napetosti, ker je prav regulacija napetosti v distribuciji ponavadi prvi problem, ki se pojavi v zvezi z večjenjem števila deleža razpršenih virov. Tukaj je podanih ene par zaključkov, recimo, in sicer kašno zmanjšanje stroškov omogočajo določene pametne rešitve v omrežjih v primerjavi z klasičnim ojačanjem omrežja, spravi gradnjo novih vodov in tako naprej. No, zasnova projekta je bila taka, imamo v neko omrežje, tam imamo en določen delež razpršenih virov. Do leta tega in tega bi radi priključili še tok in tok razpršenih virov, to so ponavadi male hidro, vetrne, sončne elektrarne. To lahko naredimo na dva načina, načeloma so prav ojačanje omrežja ali pa recimo nek dajmo temu reči bolj napreden pristop, ali pa seveda kombinacija obeh. In so tudi ocenili stroške, koliko stane investicija v omrežje v enem primeru in v drugem. In tle so navedeni potem prihranki, do katerih so oni prišli. In vse, sicer kot vidite, ne, prihranki se potem razlikujejo predvsem od tega, zakaj gre, kakšna je konkretna rešitev, ki je potrebna v določenem omrežju. Tako da zmanjšanje stroškov je od 80% sprav znatno, ne, pa do tle spodaj, kot vidite, samo 5% zmanjšanje stroškov v primerjavi z ojačanjem omrežja. To so njihovi podatki na osnovi teh demonstracijskih projektov, ki zdaj laufajo že kar ene par let. Mogoče še izkušnje Nemčije s sončnimi elektrarnami, tle je tudi dosti zgodbic, ki krožijo okrog, ne. Nemčija je imela leta 2012 1,3 milijona sončnih elektraren, 32,4 gigavata inštalirane moči, s tem pokrivajo cirka kumulativno, ne, 5% porabe na sončen dan, spravo junija ob 12. pokrivajo tudi 30-40% celotne porabe električne energije iz sončnih elektraren. Cena leta 2013, nekje sred leta 2013, za 10 kW sistem je znašala nekje 1700 evrov na kW. Feed-in tarifa v Nemčiji 10 do 15 centov na kW na uro, 10 centov za manjše, 15 centov za večje. Cena električne energije za gospodinske odjemalce 29 centov, kar visoka, ne. No, v glavnem, višina feed-in tarife za sončne elektrarne je bila nižja od cene električne energije že leta 2011, in sicer za velike sončne elektrarne in za leta 2012 za male sončne elektrarne. Se pravi, cena električne energije za sončno elektrarno nižja od cene, ki jo plačujejo odjemalci za tole, za elektriko. To ja, enostavno pomeni, da se odjemalcu, če ima sončno elektrarno, splača porabiti svojo energijo v lastnem gospodinstvu, če mu seveda sistem to omogoča, ne. No, višina feed-in tarife za velike sončne elektrarne se je tudi s temi 10 centi, ne, približila ceni električne energije iz jedrskih in fosilnih elektraren. Zdaj, dosti je potem govora o tem, koliko sveda vsa ta feed-in tarifa, vse to sponzoriranje obnovljivih virov pripomore k ceni, ja, Nemci imajo zdaj 29 centov na kilovat na uro, ne, spravo visoko ceno električne energije, zato ker sponzorirajo sončne elektrarne in ostale obnovljive vire. Kumulativni stroški zaradi feed-in tarife za sončne elektrarne v Nemčiji do leta 2012 so znašali 32 milijard evrov. To so zelo transparentni stroški, ta feed-in tarifa je pač kukup pri nas zelo transparentna, točno se ve, kdo plačuje in komu plačuje. Se pa, kar je mogoče malo manj
ni tako transparentno, je, da se sponzorira se tudi elektrarne, ki izrabljajo jedrsko gorivo in premog. Te spodbude so mečke manj transparentne, zato ker gre predvsem za davčne olajšave, pa za kakšne ugodne pogoje financiranja in tako naprej. Po njihovih študijah, ki so jih sami izvajali, je bilo od leta 1970 do 2012, so bile elektrarne, ki subvencionirajo premog, jedrsko energijo, subvencionirane 430 milijoni. Ne? Tako da pač toliko o tem mogoče, kaj subvencioniramo in kaj ne. Ne? Sej, najbrž je vsem jasno, da tudi jedrska elektrarna, prva, ki je bila postavljena, da je ni subvencioniral privatni sektor. Ne? Da to je šlo jasno za javno investicijo. Sploh pa prva jedrska elektrarna, kot veste, ni bila elektrarna, ampak je bila podmornica na jedrski pogon. No, še vplivi mogoče teh sončnih elektrarn na cene električne energije. Ja, jasno, ne? Zgodilo se je to, da je proizvodnja sred dneva iz sončnih elektrarn velika in s tem precej zmanjša rentabilnost tistih klasičnih velikih elektrarn, ki so prej pokrivala to konico. Ta rentabilnost teh elektrarn se jasno precej zmanjša. Tle malo navajam, da kljub temu dobiček podjetja RV, nemškega podjetja, ne, je bil 6,4 milijarde evrov, tako da zgleda, da kljub temu, da so pač lastnik precejšnjega števila elektrarn, velikih elektrarn in gre še zmeraj precej dobro. Višanje cen električne energije odjemalcev zaradi obnovljivih virov. Od teh 29 centov, ki jih plačujejo odjemalci, ki so jih plačevali leta 2013, je šlo 2,29 centa zaradi obnovljivih virov in 1,38 centa za sončne elektrarne. Sprav, od teh 2,29 je bilo 1,38 centa za sončne elektrarne. Sprav, celotni ceni električne energije, 30 centov, je šlo 1,4 centa potem za sončne elektrarne. Ostalo povišanje cen ni imelo veze z sončnimi elektrarnami, ampak ne vem, z dajatvami, ki recimo z dajatvami in zvišanjem in s tem, da so tudi distributerji izkoristili priliko in so kakšno ceno malo povišali zaradi tega, ker se je pač to dalo. Ne? Mogoče še ena stvar, ne, ki je tudi zanimiva. Sprav, sončne elektrarne znižajo ceno električne energije recimo v podanski konici. Kdo ima korist od nižje cene? Ja, predvsem energetsko intenzivna industrija. Zato, ker je cena električne energije nizka, je potem ta razlika med tisto ceno električne energije in proizvodno ceno sončne elektrarne visoka. Ne? Se pravi, se poveča ta tarifa, feed-in tarifa, ki jo morajo plačevati odjemalci. Ampak zanimivo pa je, ne, recimo, da so v Nemčiji te veliki energetski porabniki, industrija, ki je intenziven porabnik energije, izuzeta iz te scheme. Se pravi, ne plačujejo podpore za obnovljive vire. To jasno pomeni, da največ koristi za nižje cene sred dneva ima industrija. Ne, tisti, ki to plača, to razliko so potem pa gospodinjski odjemalci. Zdaj, seveda, tu ni nek lapsus, ne, to je pač njihova politična odločitev, kar je jasno, ne, mislim, da je pa cena električne energije v veliki meri tudi politična odločitev in manj kje drugega. No, zdaj, mogoče še na kratko, oziroma o elektroenergetskih omrežjih in naravnih katastrofah. Zdaj, za začetek moramo vedeti, da so energetska omrežja, ki jih imamo, zelo zanesljiva. Ne? Če govorimo o neprekinjenosti oskrbe, recimo tle imam podatke za distribucijo v tabeli za leto 2012. Ta tabela podaja poprečno trajanje prekinitve na odjemalca zaradi vzrokov, ki so na strani samega distributerja. Kot vidite, elektrogorenska 15 minut, sprav 15 minut v poprečju na odjemalca na leto. Druge distribucije, tam cirka 40, 50, 60 minut na leto na odjemalca. Ne? To je zaradi vzrokov, ki so na strani distributerja. Če prištejete zraven še ostale napovedane prekinitve, višjo silo, nespravne urja in tako naprej, se te cifre za leta 2010-2012 gibljajo tam nekje med, ne vem, 180, 200, 300 minut, se pravi, recimo, cirka 3-4 ure na poprečju na odjemalca na leto. Če pogledamo leto 2012 za prenosno omrežje, ki je bilo relativno slabo leto za prenosno omrežje, je bilo tako imenovane nedobavljene električne energije cirka za eno gigavatno uro. Eno gigavatno uro. Od te gigavatne ure je šlo 0,8 gigavatne ure, je bila posledica samo enega dogodka in sicer neurje na Gorenjskem 12.9.2012. Kljub temu, da je bilo, recimo, če primerjate s prejšnjimi leti, ne, ta ena gigavatna ura je precej visoka številka, ampak kljub vsemu, ne, dobavljena električna energija v letu 2012 je bila pa 13.500 gigavatnih ur. Od tega nedobavljene je bilo ena. Ne.
Od prezanesljivosti obratovanja prenosnega omrežja ponovadi govorimo o 4 devetkah, se pravi, da je omrežje 99,99% zanesljivo in da toliko časa omogoča dobavo energije odjemalcem. Zdaj tle ni vprašanje, ali je 97% zanesljivo ali 99% zanesljivo, lahko se pogovarjamo o zadnji decimalki, ne? Ali je 99,95 ali 99,99. To je stališča obratovalne gotovosti, recimo, ki jo imamo zdaj. Zdaj, kar se tiče same priprave omrežja na neke izredne dogodke, nesreče, karkoli, ne? Zdaj imamo načeloma 2 opcije, ne? Ali se osredotočamo na posledice, da so prav, ko neka nesreča nastopi, da smo čim bolj pripravljeni na to in da znamo posledice sanirati, bodi si se pravi z angažiranjem gasilcev civilne zaščite vojska, tako kot se je zdaj dogajalo ob tem žledu, da imamo dovoljšne število agregatov, ki potem omogočajo vsaj neko približno napajanje določenih območij. Lahko se pa osredotočimo tudi jasno na povečanje odpornosti omrežja na take dogodke. Ne? Tle treba vedeti, da te naravne nesreče, ki lahko nastopijo, so različne. Žled, neurje, potres, visoka vročina, premrzlo, ne? In da vsaka od teh mogoče zahteva mečko na različen pristop. Ne zahtevajo vse te nesreče, recimo, ali pa vremenske neprilike, ki jih je načeloma zmeraj več, ne, čist iste rešitve. Povečanje odpornosti omrežja je mogoče z ojačanje infrastrukture, stebri, daljnovodi, mogoče tudi s tem kabliranjem omrežja, ki se zdaj v zadnjih dneh, mesecih precej omenja. Zdaj tle par stvari vsem nujno vedeti. Ne. Če govorimo o kabliranju v prenosnem omrežju, je tega v svetu in v Evropi zelo malo. Kabelski vod v prenosnem omrežju, sprav na napetostnih nivojih 110, 220 pa 400 kV, je od 5 do 20 krat dražji od nadzemnega voda. Ta faktor, ta razpon je zdaj odvisen predvsem od terena. Eno je, če gradite vi v ravnini, kjer je zemlja, ne? Drugo, če je kamnit teren, tretjo, če gradite po nekih hribih. Delež kabelskih vodov v Evropi na 400 kV 0,5%, glede na celotno dolžino omrežja, 220 kV 2%, glede na celotno dolžino omrežja, 110-150 kV pa 0,6%. Kabelski vodi na teh napetostnih nivojih v prenosnem omrežju se gradijo tam, kjer drugače ne gre. Pod deli mesta, pod avtocestami, pod, ne vem, letališči in tako naprej. Zgodba o distribuciji je drugačna. Kabelski vod je tle od 1,5 do 5krat dražji, spet odvisno od terena. Ne? Eno je, če vi bi radi kablirali v mesto pod cesto, kjer je treba skopati luknjo, asfalt stran, asfalt gor, zapreti ulico in tako naprej. Drugo je, če kablirate pač v nekem relativno preprostem terenu, kjer so gradbeni posegi enostavni. Tudi tle se razlikujejo deleži kabelskega omrežja v distribuciji tudi med evropskimi državami. Avstrija recimo 15%, tudi zaradi geografije jasno, Nizozemska 100% kablirana na srednji napetosti, tudi zaradi geografije, Nemčija 60%. Ne? In dejansko res delež okvar v omrežjih, ki so kablirana, je potem znatno manjši, zato ker pač drevo napade na kabel, ne? Tako kot na nadzemni vod strela ga tudi ne udari in tako naprej in s tem se seveda odrečemo velikemu številu prekinitev napajanja. Je pa seveda s tem povezana cena. Ne? Ta faktor 1,5 ali pa 5 ni tako majhen. Ne. Zdaj, konkretne cifre, če imate recimo za nadzemni vod v distribuciji 40 000 evrov, potem je recimo kabel od 60 000 evrov naprej, pa do tam do 200 000 evrov na kilometr za ceno kabla. Ne. No, če zdaj pustimo ob strani ojačanje omrežja pa kabliranje omrežja, potem je tista aktualna možnost je tudi samo oskrba z električno energijo. To pomeni tudi, da ste vi kot gospodinstvo ali pa vi kot neka organizacija sposobni zagotoviti lastno porabo iz lastnih virov. Jasno, tle morate imeti potem ustrezen vir. Če v primeru, recimo zdaj, ko smo imeli tale žled, ne, če imate sončno elektrarno in oblačno vreme, bo tale sončna elektrarna bolj malo stvari napajala. Ne. Zagotovo ne kuhalne plošče, ne. Mogoče bo pa nafiljala mobitele, recimo. Se pravi, ustrezni viri. To je stvar, ena stvar. Druga stvar je možnosti uporabe hranilnikov. Jasno, ne? Uporaba hranilnikov vam znatno podrži investicijo in tle se je smiselno vprašati, dokolikih letih se tista investicija povrne, če sploh daj. Dodatna avtomatizacija omrežja, to je recimo mišljeno s tem, da se ob neki okvari, recimo, ne vem, da imate hitrejše signaliziranje, kje je do okvare prišlo, da je omogočeno prenapajanje iz nekih drugih delov omrežja in tako naprej. To ni neka nova tehnologija, to je pač stalen, splošen postopek, ki ga izvajajo tako distribucija kot tudi prenos. In to tudi, se pravi,
avtomatizacijo omrežja stalno povečujejo in tudi omogočajo, recimo tam, kjer je to mogoče, seveda prenapajanje omrežja iz drugih vodov, če je to potrebno in če je to možno. Ne. Zdaj v primeru Postojne, ko je pri tem žledu, pač če so vsi vode padli dol, potem tle nekaj dosti opcij za napajanje. Ne. Mikroomrežja je ena rešitev, ki sem jo že omenil, ne. Gre za potem neko samozadostna majhna območja. To je rešitev, recimo, da je nek recimo, kraj samozadostno energetsko. Ja, možno je, tehnično je izvedljivo, ni poceni in se praktično nikjer ne izvaja, no, tako zelo na kratko. Je pa seveda tehnično izvedljivo. Ne. No, zdaj mogoče za zaključek, kako je zdaj za načrtovanje oskrbe z električno energijo in energetske infrastrukture, ne, zdaj, kakšno je energetsko infrastrukturo imeti. Zdaj, moje osebno mnenje je, da je pač to izključno politična odločitev. Moje ponavadi se stanovski kolegi z mano ne strinjajo, ne, imajo zelo veliko povedati na to temo. Namreč to, kakšni bojo viri, iz katerih se bomo oskrbovali in kakšno energetsko infrastrukturo ne bomo imeli, je vezano na precej kriterijev. Ne. Tle jih navajam je ne par. Jasno, zelo pomemben kriterij je tehnična izvedljivost, kaj je tehnično mogoče za trenutnem stanje tehnike, koliko kaj stane in tako naprej. Pri ekonomski ceni je že oceni, ne, je območje, tako, ki ga moramo razmišljati, že precej širše. Cena izgradnje, koliko bo to vplivalo na bruto družbeni proizvod, če pač država nekaj investira, je bilo fino, da se vpraša, koliko bo to prineslo v budžet. Ne. Koristi za nacionalno industrijo in tako naprej, vpliv na okolje, treba ga upoštevati in ga tudi upoštevamo. Družbena sprejemljivost, ne bo še ena tehnologija še tako fajn in fancy, če družbeno ni sprejemljiva, pač najbrž se ne bomo lotevali. In seveda tudi strateško vprašanje energetske odvisnosti, ki sem ga omenjal na začetku. Seveda, tle ni vse tako jasno, kot bi mi radi, ne, tehniki, inženjeri radi imamo simulacije, radi imamo modele. Zdaj, model je tako dober, kako so dobre spremenljivke, če drugega ne vhodne. Ne. Negotovosti, ki jih imamo pri oskrbi z električno energijo, so vsaj, da recimo tele, ne, ki jih tle navajam, cena energentov v prihodnosti. Mislim, da ceno recimo nafte bomo težko napovedali za en mesec vnaprej, ne, kaj pa šele za 10-20 let, kolikor je recimo diapazon gradnje energetskih objektov. Ne. Kot je bilo že omenjeno, recimo življenjska doba elektraran ali pa elementov omrežja 40 let. Če vi postavite nek vod, daljnovod, zdaj bo tam 40 let, pač, ne, oziroma če ga želite izkoristiti do konca. Nove tehnologije, kakšne nove tehnologije, težko je oceniti, kakšna nova tehnologija bo čez 10 let. Ne. Različno bi se odločili, če gradite eno sončno elektrarno zdaj, pa pred 10 leti, ki je čist drugačna cena. Pogostost, jakost naravnih nesreč. Težko je predvideti ta dejavnik. Ko vi ocenjujete, koliko boste vložili v ojačanje infrastrukture nekega omrežja, ja, morate nekako oceniti, recimo, ne, koliko bo nesreč v prihodnosti, pa koliko bo to stalo, recimo, državo, koliko bo to stalo industrijo, koliko bo to stalo odjemalce, kakšne posledice bo imelo. To je treba nekako oceniti in na te osnovi se odločiti. Globalni trendi razvoja panoge, kot sem že rekel, sončna elektrarna zdaj ali pa pred 10 leti ni enako. Ne. Možnosti nesreč, ne, so majhne, ampak so. Imamo v svetu jedrske nesreče, imamo nesreče na marsikaterem drugem objektu, tudi kakšno letalo pade dol, ne, kot veste, tako da nesreče so redke, seveda, ampak se dogajajo. Ključna je neka celovita ocena, ne, in odločitev na osnovi nekih predpostavk. Predpostavk zato, ker jih predpostavimo, zato, ker nimamo jasnega zagotovila, da se bo tako zgodilo. In zato pravim, ne, da je ta odločitev o skrbi z električno energijo in energetski infrastrukturi politična odločitev, ker je tle čist preveč neznank, recimo, za neko črno-belo sliko. Hvala lepa. Hvala lepa.